Češka in Gruzija. V naši družbi pozdravljam selektorja moške članske reprezentance Rada Trifunoviča in direktorja reprezentance Mateja Likarja, ki bosta v nadaljevanju razkrila vse podrobnosti tega uvodnega cikla. Izbranci selektorja Rada Trifunoviča bodo skupaj z Avstrijo, Mačarsko in Ukrajino igrali v kvalifikacijski skupini F, za uvod pa jih v četrtek 20. februarja čaka gostovanje v mačarskem Sombotelu. Tekma v areni Savarija se bo začela ob 18. uri, tri dni kasneje aktualne evropske prvake v Kopru čaka še domača premiera. V nedeljo 23. februarja se bodo v Bonifiki ob 17. uri pomerili z Avstrijo. Mateja naprošam, da predstavi program teh kratkih priprav ter štab reprezentance. Prav veliko časa za treninge najbrž niti ni. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem tudi z moje strani. Kot je že Grega povedal, nas ponovno čakajo bolj kratke priprave. Vsega skupaj bomo imeli na voljo 8 dni. Čakate nas dve tekmi. Poskušali smo samo logistiko toliko uskladiti, da bi čim manj časa porabili za same potovanja. Zato smo tudi se odločili, da se bomo zbrali v Mariboru. Sombotel je od Maribora oddaljen približno 150 km in na ta način bomo izgubljali najmanj časa, kar s čim bo najbolj zadovoljen selektor, ki bo mogoče en trening več lahko upravil. Druga tekma nas čaka v Kopru. Veseli smo, da bo reprezentanca ponovno nastopila tam. Verjamemo, da bomo imeli dobro podporo s tribun. In na koncu koncu je tudi v Kopru košarka zaživela, zato se veselimo te tekme. Še nekaj besed o samo štabu reprezentance. Sta dve manjši spremembi. Ponovno bo z nami Tomaž Uršič kot tehnični vodja. Bil je član tiste zmagovalne ekipe leta 2017, zato smo zelo veseli, da bo ponovno zraven. V tem ciklu pa ne bo pomočnika selektorja Jake Lakoviča, ki žal ne bo mogel se udeležiti tega zaradi klubskih obveznosti. Hvala, Matej. Torej pa pridemo k stvari, zaradi katere smo se pravzaprav danes brali. Selektorja Rada Trifunoviča naprošam, da razkrije seznam igralcev, na katere računa v uvodnem kvalifikacijskem ciklu, ter seveda poda tudi svoja pričakovanja pred tekmama z Mačarsko in Avstrijo. Romeo, boš prosim razdelil izročke novinarjem, da bodo sledili vsem informacijam. Rado, izvoli. Seveda, najprej tudi en lep pozdrav z moje strani. Se vidimo zopet po dolgem času. Zdaj prejemate v roke spisek igralcev, vabljenih na prvi cikel. Glavnem, jaz bi tako povedal. Začenja se nova zgodba, se pravi začenjamo z kvalifikacijami na Evropsko prvenstvo 2021. V to zgodbo želimo iti zelo ambiciozno in zelo odločno. Vemo, da smo od septembra 2017 pa do zdaj imeli veliko problemov, predvsem v kadrovanju igralcev zaradi Eurolige, NBA in tako dalje. K sreči imamo za ta prvi cikel, februarski cikel, tukaj malo lažje delo. Imamo več igralcev na razpolago. Glede na pomankanje višine oziroma centrske pozicije, igralske centrske pozicije, v reprezentanci smo se, kot vidite, tudi odločili za novo naturalizacijo, za Jordana Morgana in je tudi vabljen zdaj na februarski cikel in bo že lahko pomagal reprezentanci. Kar bi pa še lahko povedal pred tekmama z Avstrijo pa Mačarsko je pa samo to, da glede na to, da imamo zopet samo 3 dni časa za pripravo, tukaj je veliko časa ali prostora za neko maksimalno uigravanje v napadu ne bo, tako da tukaj bomo želeli predvsem odigrati zelo, zelo dobro, agresivno in seveda tudi zraven pametno v obrambi. Lažje bo obrambo uigrati v 2-3 treningih kot napad, seveda bomo pa poskušali tudi napad toliko boljše odigrati, tako da si želim,
da vsi igralci pridejo, vabljeni igralci, da pridejo zdravi na zbor in da zastopajo dres reprezentance maksimalno angažirani in seveda, kot smo rekli, prvo bo obramba in da odigramo maksimalno dobro obrambo. Hvala, Rado, za začetek. Torej, če gremo skozi seznam košarkarjev, na seznamu so Aleksej Nikolič, Alen Hodžić, Blaž Mahkovic, Blaž Mesiček, Edo Murić, Gregor Hrovat, Jaka Blažić, Jan Kosi, Jordan Morgan, Juri Macura, Klemen Prepelič, Luka Rupnik, Martin Krampel in pa Žiga Dimec, torej 14 košarkarjev. Rado je vodne misli podal, zdaj bi pa jaz predal besedo kar vam. Glede na to, da smo v spletnem prenosu, bom prosil, če mikrofon uporabljamo, da se bomo slišali. Hvala lepa. Pa Sanja, boš kar ti začela, ne? Bom kar je začela. Pač to prvo, kar nas najbolj se zanima, Jordan Morgan, se pravi, kako je prišlo do tega in kaj pač pričakujete, da bo ta igralec dobro reprezentant, sploh glede na to, da gre pač zdaj za res takega čisto naturaliziranega igralca, no, ki pač ni bil nikoli, če ne štejemo tiste sezone v Olimpiji. Ja, mislim, ni prvi čisto naturaliziran, vemo, da je bil tudi Anthony Randolph na podoben način naturaliziran, ne? Kako govorimo, ampak tako, ja, Jordan Morgan. Glejte, imeli smo, tako in tako smo imeli vedno vse tekme pomankanje centrske pozicije. Da smo mi odigrali res dvemi centri, pa da smo bili lahko zadovoljni, bila tekma proti Črni Gori v Črni Gori. To vedno ponavljam. Vedno, potem smo pa igrali vedno v pomankanju. Da se ne bi to več dogajalo, se pravi, da bi mi prihajali na tekme brez teh vlog centrskih, ta pravih, pa da ne bo narobe razumeti, tisti fanti, ki so potem prihajali, pa so igrali centrske pozicije, ki tudi njim niso v bistvu to primarne pozicije, so dali maksimum od sebe, ampak to pač ni njihova primarna pozicija. No. In si ne želimo več tega v reprezentanci, da bomo prihajali na tak način. In seveda smo se odločili za naturalizacijo, pa še enkrat več bom povedal, da tukaj nič ne pomeni, da zdaj je Alen Omić odpisan, ker vem, da bo to sigurno naslednja vprašanja ali pa ne vem, Anthony Randolph ali pa karkoli bo v temu, a ne? Ampak ne želimo se res biti na tekmah več brez centra. Zakaj Jordan Morgan? Razmišljala se je v večjih igralcih. Jaz sem pregledal kar nekaj igralcev, ampak najbolj pozitivne feedbacke, ko sem klicaril okoli od trenerjev do vsega, ne, in ko sem se pozanimal z, vse, z vsemi, ki so delali z njim in z Jordanom Morganom in tudi ostalim igralcem, sem dobil pred Jordanom Morganom, tudi z njim sam sem opravil razgovor in je bil zelo pozitiven. In kar je pa druga stvar, kar me je prepričala, je pa predvsem to, a ne, vsi vemo, da tej ekipi, naši ekipi odgovarjajo, rečemo, stil centra, kot je Gašper Vidmar. Ne? Se pravi, ki teče, ki dela dobre blokade, ki se odvaja od blokad, pa če ni nobenega viška, zopet priteče na blokado in mu to tega ni težko delati. Ne? In Jordan Morgan je v bistvu zelo podoben stil igralca kot Gašper Vidmar. Ni potrošnik, ne vem, velikih žog, velik pa pomaga ekipi. Se pravi, ni zahteven glede žog, kot tudi Gašper Vidmar ni bil zahtevan, važno mu je zmaga in se pravi, stil igre je res dosti podoben od Gašperja. Tako da je to bila še druga stvar, katero so se odločili v bistvu mi polno in tudi jaz osebno za Jordana Morgana in tudi njegova starost, se pravi 28 let, mislim, da je glihta prava in da tudi lahko nekaj let pomaga še vedno, koga bomo potrebovali reprezentanci. Hvala. Ja, v bistvu sem se malo narobe izrazila v tem smislu prvi, da se je pač o Randolfu zelo dolgo govorilo in se je vedelo, da je planiran. Jordan Morgan je v bistvu nekako zdaj uletel kot neko presenečenje, ampak predvsem višina. Spet imamo pač igralec, ki je visok 203. 204. Okay, 203 ne. Ste nam. Ja, ok. Se nima veze. No? V glavnem, tako bomo rekli, ne? Sej gledamo vsi višino. Ne? Ampak na koncu, dobro, bom zdaj čist tako malo strokovno povedal. Ne. Na koncu košarki šteje razpon rok, pa dosežna višina. To je ta višina in on ima kar dobro razpon rok in dosežno višino. Je pa zraven še atlet, dobro teče, dobro skače, ima centrsko kvaliteto, ima uno kvaliteto, ko je centri tudi najbolj potrebujejo, da je stabilen v raketi, da dela prostor. Tako da
Lejte, se tudi na koncu konca, če pogledaš, a ne, veliko, veliko ekip zdaj igra z, v bistvu s tem, kar se reče undersize visokimi igralci, ampak imajo kvalitete centra. Ne. Ko kar rečemo tudi undersize igralc, kot je v CSKA-ju, pa so prvaki, pa vse živo je Heinz, ki je 1,99 m, ampak njegovo gibanje in njegov stil igre in njegove kvalitete so centarske. Ne. In jih to maksimalno izkorišča in tudi Jordan Morgan ima centarske kvalitete. A ne. Če bi bil njegov stil igre drugačen, kakor še nje, bi verjetno ga že v mladosti dal na pozicijo 3, a mogoče eventualno 4 in je kazal v svojih mladih letih, da ima kvalitete centra, se pravi to moč, ustrajnost, pridobivanje prostora, skok, želje, vse te, kar center potrebuje in on to ima in zato je pozicija centra. On, a ne. Ni zdaj višina vedno tista, ki odloča v poziciji centra. Pozicija centra odloča tudi druge stvari. Hvala. Grega. Mene zanima, a ste razmišljali tudi kaj o mogoče Ivanu Marinkoviću? Je bil on opcija, bi lahko sploh igral za reprezentanco, glede na to, da ima tudi slovenski potni list? Ja, seveda je bilo tudi v Ivanu Marinkoviću govora. On seveda tudi, če bi igral za reprezentanco, bi bil takoj zvezdico, tako kot Jordan Morgan, Anthony Randolph, Allen Omić, vse isto. Z Ivanom Marinkovićem, če se prav spomnim, že predno sem bil jaz sploh selektor, so že bili neki pogovori, enkrat neki malo upravljeni, pa ni bilo glih velikega odziva z njegove strani. Je pa seveda zelo zanimiv igralec, razvija se v dobrega igralca, ne, dober visoki igralec, ampak po moji oceni, ker sem vam že povedal na začetku, da je stil igre Jordana Morgana zelo podoben stilu igre Gašperju Vidmarju, sem se odločil predvsem zaradi tega. Rado, liho Vidmarju, ne? Kako je, kakšen je njegov status zdaj, verjetno junija nam ga računaš in če lahko še ja, kako je potekala komunikacija z Omićem zdaj in pa z Randolfom no, za naprej? Kar se tiče Vidmarja, z Vidmarjem sva se dobila, sva se tudi pogovarjala v živo in preko telefona večkrat v zadnjem času. Gašper ima res probleme s tem svojim kolenom. Časno ima res toliko velike, da v bistvu kar vplivajo že na njegovo v bistvu razmišljanje o prihodnosti v košarki. A ne? Ampak vseeno. No? Zdaj bo pauza in to pauzo bom mogel izkoristiti zopet za pridobiti injekcijo v koleno in po tej injekciji moraš ti počivati, ne smeš biti aktiven, da se mu podaljša za sezono, da bo lahko dobro odigral. To tudi želijo klubu. Kar se pa tiče junijskega dela z Gašperjem Vidmarjem, je tako, da vsekakor pride pomagati, če bo le zdrav, pride pomagati, ampak je dal jasno vedeti, da pa tudi zmenila sva se, da to več kot 15 minut več ne bo šlo. Ne? In da on v teh 15 minutah lahko da svoj maksimum in pomaga reprezentanci, si želi pomagati reprezentanci, sam če bo le zdrav. Kar se tiče komunikacije z Omićem, pred kaj sve, mogoče začetku januarja sva bila na obisku pri Omiću in pri Prepeliću, pa tudi s Krampla smo se videli v Španiji z direktorom Matejem Likarjem, tam smo se pogovarjali. Tako in tako imamo z Omićem skozi kontakt, no, jaz sem skozi kontaktu z njim. Tudi letos polet, ko smo nudili mi treninge individualne, ker ni bilo nobene reprezentance, igralcem od reprezentance jih je prav tako dobil tudi Allen Omić. No. Komunikacija je normalna, so neke stvari še zmer, ki pač Alana omejujejo. On nikoli ni rekel in ne bo rekel, nočem igrati z reprezentancem, ampak bi igral pod določenimi pogoji. Te pogoje treba še nekako razčistiti, verjetno. A ne? Pa tudi on bo mogoče malo prebolet teh stvari. A ne? Ali to sem zdaj malo grobo rekel prebolet, ampak pač normalno je, da je vplival na njega na takšen način, ampak bo mogel drugač dojeti. No. In komunikacija še naprej z njim v takem smislu. No. In ne gre to čez noc gleda, ampak je komunikacija, ni, da je to zdaj kar odmaknemo drug od drugega. Kar se tiče Anthonyja Randolpha, pa ga nismo glede olimpijskih iger prav nič še začeli spraševati, jaz sem ga osebno sicer srečal, sva se pogovarjala in niti pred dvemi meseci sem ga srečal, ko sem bil v Minhnu, ko sem imel tekmo tam. Sva se pogovarjala in niti malega še nisem začel spraševati za olimpijske igre. Nekako poznamo Anthonyja Randolpha, vemo kakšen je karakter.
Sigurno se bo pa nekje marca, aprila, mogoče tu nekje, se bo pa začel z njim pogovarjati okoli olimpijskih igr, ali ima željo ali nima željo. Tako da do zdaj za Anthony Randolph glede olimpijskih igr ni bilo spregovorenega nič, ker ocenjujem, pa tudi mi skupaj ocenjujemo, da ni situacija in da ni človek, na katerega treba pritiskati. Rada novinca na seznamu sta Hodžić pa Krampelj, dva v bistvu različne situacije, Hodžić odlična sezona, Krampelj pa praktično brez igralnega časa, kako ni uvideš? No? Ja, Hodžić res dobra sezona in že zadnje dve leti kaže na to, da si zasluži v poklicu reprezentanco. Za njega sem se odločil predvsem tudi zaradi njegovih karakteristik karakterja in tudi teh obrambnih zadev, ker vem, da lahko zelo dobro odigra v obrambi. In kot sem omenil že prej, tukaj je veliko časa za uigravanje napada, ne bo odkar v obramba ta pravi moment. Krampelj pa ja, v bistvu pri Olimpiji ni odigral še minute, kot vemo. Ne? Dobil je nekaj minut v Andori, pa moram reči, da jih je kar v redu izkoristil, dobro izkoristil. Pa glede na to, da mi imamo vedno pomankanje s temi igralci na pozicija 4, pozicija 5, ne, da ga želim imeti v reprezentanci, da ga vidim, kakšen je v, na nivoju reprezentance in s temi soigralci. Mogoče še, ne vem, te, ki so bili v preteklosti, Rebec, Špan, kako, ne vem. Ja, zanimivo vprašanje, predvsem zaradi tega, ker ko pa je Rebec tukaj, se pa sprašuje, zakaj ni unega, pa zakaj ni unega, zakaj je Rebec, a ne. Zelo zanimivo vprašanje, imate vedno tako vprašanje, ampak to pač, lejte, z Rebcem sem jaz se pogovoril, seveda, da mu ni lahko, ker ga nisem v vrsto, a ne. Ampak trenutno sta res v boljši formi Nikolič in Rupnik in seveda tudi vemo, da tukaj igra pozicijo ena, zdaj v zadnjem času tudi Klemen Prepelič v svojemu klubu, tako da imamo tukaj tri organizatorje igre, ki so v boljši formi. Res, da mu ni bilo lahko, ko sem mu pa povedal, ampak razume pa stvar. No? In hvala Bogu, da mu ni lahko, to mu mora biti samo motivacija za naprej. Da se je vse lepo iskreno pogovorila. Kar se tiče Špana, je bil samo v enem ciklu, odigral je dobro. Moram priznati, da je odigral dobro. Z njim sem tudi upravil pogovor in sem mu isto prav, mislim, jaz sem z vsakim upravil pogovor, se spok ne rabim to ponavljati, ampak odločil sem se, pač, da ga v ta cikl ne bom poklical, ker tako in tako, kako ne vam rečem, tudi on je pozicija 1-2, ker lahko dve pozicije pokriva in imamo dovolj teh igralcev, zdaj imamo dve čistijenki, imamo Prepeliča, ki lahko igra 1-2, tako da potrebujemo mogoče na bekovskoj poziciji tudi malenkost, sicer nismo ne vem koliko visoki, više igralce, kot so Hrovat, ki je malo višji, kot kar je, rečemo, Jaka, Blažič, tako dalje, tak stil igralca, tako da zaradi tega pa nisem njega poklical in tudi vse ve. In seveda tudi on, vsak igralec želi biti v reprezentanci, tudi on, v bistvu, mu je to samo motivacija za naprej. Rado, še si mogoče tudi, ti je malo prekrižal načrteno še ta Euroliga Zorana Dragića, pa mogoče tudi Šička? Ja, seveda, ja. Vemo, da Šiško je zelo dobro igral v bistvu v ABA ligi in kazal predstave, ki so res na nivoju. Ja, seveda smo želeli tudi, da bi bila ona dva v reprezentanci v tem ciklu, žal zopet ta Euroliga, žal v zadnjem momentu tudi Zoran Dragić odhod v Euroligo, ampak tako je in ne bi preveč o tem razmišljal, ker smo se naučili, ali pa osebno sem se naučil iz preteklosti, da ne smeš o tem razmišljati. Tizga, kar njega ni. Rado, mogoče še kakšno besedo vsakem nasprotniku skupini in kakšen cilj si zadal? Je to samo uvrstitev na prvenstvo ali mogoče prvo mesto brez poraza? Ja, lejte, ko je, seveda imaš cilj, da greš, da greš zmagati vse tekme. Ne? Se pravi, zdaj, če bi šli plastično povedati, je prvo mesto brez poraza. Ja. Pol realno je malo drugače sigurno, potem bomo, cilj je takšen, seveda. Na papirju, če gremo zdaj primerjati, smo mi sigurno močnejši od in Mađarske in Avstrije, recimo za prve dve tekme. Ampak točno vemo, da v teh kvalifikacijah so
čudne zadeve, sploh zaradi teh treh dni samo priprave na tekmo, igravanja, v kakšni formi prihajajo igralci, vse te zadeve. To je vse tako odvisen, na katere ne mora zdaj vplivati. In vemo, da so se recimo Hrvati na Mačarskem opekli, so zgubili za 25 točk. Tako da ne bo enostavno, bomo mogli pa z obrambo zboriti svoje. Vemo, da so Srbi v, recimo v Avstriji, dobro, mi imamo prvo tekmo z Avstrijo doma, da so Srbi v Avstriji zmagali za zadnjo zadeto trojko v table in prav ta zmaga jih je potem pripeljala na svetovno prvenstvo. Tako da to so na papirju lažji nasprotniki, v realnosti pa ni to tako, ne, glede sploh glede tega, kakšen je sistem kvalifikacij. Drugače bi bilo, če bi se tako, kot je bilo v preteklosti, zbrali julija, trenirali en mesec in konca avgusta imeli kvalifikacije. To pa potem pa papir pride še močnejši do izraza, kot zdaj tukaj. Je pa cilj seveda zmagovati, prijeti na evropsko prvenstvo in seveda, da so igralci ostanejo po vsaki tekmi zdravi in da grejo zadovoljni nazaj v svoje klube. Lahko, čeprav pa vam bo zmanjkalo materijala, ker se ne bom ponavljal pa za naslednjič, ker me boste hoteli mogoče spraševati. Ne? No, ja. Ker potem bom dobil isto vprašanje zaradi tega. Drugače pa tako, ja, Mađari, vedemo tako, ko so Mađari najbolj sveži, bom največ za Mađare povedal. No. Mađari, rečemo, glavni igralc, bomo rekel, bi jaz rekel, zdaj po mojemu razmišljanju so trije in to je seveda David Vojvoda, ki igra zdaj v Italiji na bekovski poziciji, zelo dober strelc, tak uran na terenu, hiter, znajdljiv, željen koša. Potem je tukaj center Ako Škeler, ki je bil v Zadru, atlet, dobro teče, skače. Kadarkoli smo igrali prijateljske tekme z Mađari, pa smo jih kar nekaj odigrali, smo imeli vedno probleme z njimi in z Vojvodo. No? Tretji igralec je pa njihov šuter, isto dober šuter Benke, ali odvisno, kateri bo njihov naturaliziran igralec. To pa zdaj, imajo naturaliziranega igralca, ki igra za Fako, ki smo ga videli že zdaj, ko so igrali za Olimpijo, Jones, to je na poziciji 4-5 dober šuter. Imajo še na poziciji 1 naturaliziranega igralca, lahko da vsake druzga še naturalizira, zdaj vmes te informacije do zdaj še nismo dobili. V glavnem, tako je, bo šlo za ekipo, ki doma igra, gledal sem si zelo velik njihovih tekem, tudi recimo pozabil sem povedati Filipovi, da sicer ne vem, kako se prav napiše, bodo mogli pogledati. To je igralec, ki je zdaj začel se prebujati, tam pri njih igra pozicijo 3-4, velik atlet, dober šuter. No in ekipa, kjer igra, kjer je trener naš Gašper Okoran, Sombotej, tam tudi mi igramo, igrajo 4 reprezentanti mađarski in sem šel tudi osebno tja gledati tekmo, no, da jih uživo vidim, kako izgledajo tam, ker so 4 reprezentanti. Gre za ekipo, ki doma vedno igra tako odprto košarko, zelo samozavestno, odločno, to so tudi meti iz 8 metrov in seveda, če jim to, ko se temu reče, če jih to krene, je pol težko zaustaviti. Ne? Tako da bo seveda res bomo mogli dobro obrambo delati pri taki ekipi. Ne? Za Avstrijo bi pa bolj medlo pol povedal, ne? Za Avstrijo pa ok, tam je Mahle Bašič, ne? Velik faktor, zelo dober igra zdaj v Nemčiji, igra v Eurokupu, zelo dobre številke ima. Ne vem sicer, kaj je z njihovim, ki so ga imeli lansko leto naturaliziranim, Landensberg, ki je igral v Turčiji, prvi strelec turške lige, zdaj šel na Kitajsko, kakor vem, da se na Kitajskem ne bi liga ustavila, bi se morala igrati, nimajo tega okna oni, ampak so trenutno zaustavili ligo, zamrzna ligo zaradi tega koronavirusa in lahko, da so ti igralci prišli domov, jaz ne vem. Tako nimamo pa še te informacije, no. Temu bomo pa več povedali. Hvala lepa. Jaz bi sam še vprašal, a je bilo prepričal, kakršnokoli vprašanje zaradi kluba, glede na to, da je Evrokupo igra, ali pomagali to, da nima več možnosti za četrtfinale? Ne, nikoli ni bilo prepričal problem. Nikoli. On je tudi sam je rekel, da
da mu ne delajo problema, da on bo prišel, pa tudi če bi mu kaj rekli, da on se odloči, da pride. Ja, imam, to bomo pa pustili za kasneje. No. Dobro, mislim, da smo li kar izčrpni, je še kakšno vprašanje morda. Če ne, imam še jaz par informacij. Torej najprej vas povabil na novo druženje, in sicer na Valentinovo v petek 14. februarja ob 13. uri imamo na tem istem mestu novinarsko konferenco pred zaključenim turnirjem Hala Špar, kjer bodo prisotni trenerji vseh štirih moštov. Zaključni turnir 19. pokala pa bo sicer v soboto in nedeljo gostila dvorana na Kodeljevem. Prav tako bi vas rad spomnil na akreditiranje za oba dogodka, torej za pokal Špar in kvalifikacijski tekmi. Omenil bi, da so vstopnice že v prodaji na vseh prodajnih mestih Eventima, da je cena vstopnic v predprodaji za pokal Špar 7 evrov, reprezentančna tekma 8 in za oba dogodka je v predprodaji posebna akcija, da ob nakupu treh vstopnic je četrta brezplačna. Prav tako vam bi že omenil, da odprt trening reprezentance ob zboru pripravljamo v ponedeljek dopoldan. Natančna informacija še sledi predvidoma med pol eno in eno uro v dvorani Tabor. Pošlem še natančne informacije. In pa za konec še ena povsem prijetna in na daljšem načinu komunikacija tudi zelo uporabna zadeva. Rad bi vas obvestil, da je, kot veste, in je veliko vas že članov naše Viber skupnosti, da je v rojstnem dnevu Košarkarske zveze Slovenije 15. januarja zaživela Viber skupnost Košarkarske zveze Slovenije in vas obveščam z veseljem, da so od danes naprej v tej Viber community oziroma Viberju na voljo tudi izjemno priljubljene Viber nalepke Košarkarske zveze Slovenije. Del teh lahko že vidite na vaših izročkih in ste seveda prav lepo vabljeni, da si jih naložite in jih uporabljate ter tudi delite z vašimi prijatelji in znanci. Tako da to je to. Vabljeni, da se še malo podružite, kakšno rečete in se vidimo kmalu. Hvala lepa.